In Nova Capital je z irskim koncernom Kingspan podpisal pogodbo o prodaji 100-odstotnega deleža v Trimu, proizvajalcu visokokakovostnih rešitev za fasade in gradbene ovoje. Pogodbeni stranki podrobnosti pogojev transakcije ne razkrivata. Za dokončno potrditev dogovora morata namreč pridobiti dovoljenje regulatorja, predvidoma v zadnjem četrtletju 2020. Kot pravi sindikalist Peter Štrekelj, so prodajo pričakovali. Ta sedanji lastnik je ob nakupu 2016 je napovedal, da oni nakupujejo to firmo, kupuje za obdobje 3 do 5 let. Naslednji let se steče ta 5-letni obdobje. Smo pa mogoče osebno presenečen, da je tudi v tem času te korone bilo interes za nakup naše firme, ampak očitno to pomeni, da smo dobra firma. Kingspan je največji, Trimo pa najboljši proizvajalec panelnih ovojev, pravi Štrekelj. Še naprej pa bosta tekmeca. Kolikor je seznanjen? Bodo nam pustili avtonomijo, tako da delamo, razvijemo se naprej, tako smo kot se zdaj. Nas je nekaj čez 300-320, recimo, kakšnih bistvenih sprememb se ne pričakuje. Prav tako ne odpuščam, dodaja, prej nasprotno. Tako predsednik sindikata iz vodstva pa so popoldne potrdili, da Trimo tudi v novi lastniški strukturi ohranja samostojnost razvoja in odločanja, svojo korporativno blagovno znamko in izdelčne znamke. Izdelke in storitve pod svojo blagovno znamko prodajo v več kot 60 državah po vsem svetu, lastno prodajno mrežo pa ima v skoraj 30 državah.